Nekoč je živela ljubka deklica in vsi, ki so jo poznali, so jo imeli radi. Njena babica, ki je imela zanjo še prav poseben prostor v srcu, je podarila čudovito rdečo kapico. Tako navdušena je bila deklica nad kapico, da jo je nosila kamorkoli je šla, zato so jo vsi klicali Rdeča kapica. Rdeča kapica, vzemi tole košarico in nesi svoji bolni babici nekaj hrane. Dobro ji bo delo. Pojdi skozi gozd, ne ustavljaj se in ne išči bližnjic. V redu. Pozdravljena, rdeča kapica. Kako si, kaj? To bi v redu. Kam pa kam, tako zgodaj? K babici. Kaj pa nosiš v košarici? Nekaj hrane in pijače za bolno babico, da se okrepča. Kje pa živi tvoja babica? Na drugi strani gozda. 20 minut hoje od tu. Njena hiša stoji pred velikimi hrasti tik ob vodnjaku. Ni je težko najti. Lahko bi kar pojedo tole deklico, ampak je premajhna, da bi mi težila lahko to. Če bodi gram pravilno, bom lahko tudi pojedo njeno babico. Oh, kako lep dan je, mar ne? Samo poslušaj, kako čudovito pojejo ptičice. Kako nežno se v vetrčku zibljajo krošnje in vse te prekrasne rožice, ki naju obdajajo. Kako dišeče in čarobne so. Mar ne bi nabrala šopka za svojo uboga babico? Gotovo se ga bo razveselila. To pa ni slaba zamisel. Voda je še in res se mi nikamor ne mudi. Kdo je? Jaz sem rdeča kapica. Prinesla sem ti nekaj hrane in pijače, da se okrepčaš. O, moj ljubi otrok, kar stopi, odprto je. Prešibka sem, da bi vstala. O, babica, zakaj imaš tako velike ušesa? Da te bolje slišim. In zakaj imaš tako velike oči? Da te bolje vidim. Zakaj pa imaš tako velika usta? Da te lahko požrem. Joj, kako sem se prestrašila.